Kaj je bil Gorotan oziroma Karantanija in zakaj je to eno najpomembnejših poglavij slovenske zgodovine? Ta dokumentarni video razkriva zgodovinske vire o Korotanu, slovenski ljudovladi, ustoličevanju na Knežjem kamnu, slovenski pravdi in kramoli kot pravici ljudstva do upora. Pred vami je pripoved o pozabljenih temeljih slovenske državnosti, svobode in politične kulture. Krnski grad, Gosposvetsko polje, Knežji kamen in vojvodski prestol niso le ostanki neke davne preteklosti. To so kamni spomina, na katerih stoji eno najstarejših in najpomembnejših poglavij slovenske zgodovine. Tukaj ni nastajala le Karantanija, tukaj se je oblikoval Gorotan, dežela, v kateri so Slovenci živeli svojo pravo, svojo oblast in svojo svobodo. Ko danes govorimo o začetkih slovenske državnosti, prepogosto začenjamo prepozno, a viri govorijo drugače. Govorijo o deželi Slovenov, o Gorotancih, o Karantaniji, o ljudstvu, ki ni bilo brez imena, brez reda in brez politične volje. Govorijo o ljudstvu, ki je poznalo svojo pravdo, svoj jezik, svoje ustoličevanje in svojo pravico, da vladarja tudi zavrne. To ni zgodba o obrobju Evrope. To je zgodba o središču stare slovenske zgodovine, o deželi, kjer je ljudstvo ustoličevalo kneza, o prostoru, kjer slovenščina ni bila jezik podložnikov, temveč jezik političnega obreda, in o izročilu, ki je seglo dlje, kot si večina danes sploh predstavlja. Krnski grad, Gosposvetsko polje, Knežji kamen in vojvodski prestol morata poznati vsak zaveden Slovenec in Slovenka, kajti tu je tekla zibelka slovenske zgodovine in svobode. To so 4 vogali ali temelji stare slovenske zgodovine, slave, samostojnosti in svobode. Tukaj je bilo središče stare Karantanije, Gorotana, Karantanskega kraljestva ali Gorotanske Slovenije. Gosposvetsko polje je za vse Slovence in Slovenke sveti kraj, kamor bi moral vsak zaveden Slovenec potovati vsaj enkrat v življenju. Langobard Pavel Diakon je v letih 593 in 595 v letopisnem smislu navajal Slovene in deželo Slovenov, Sklavorum provincija ali Slovenijo. Zgodovinar Milko Kos pa je v zvezi s tem zapisal: Navali Bavarcev na Slovence so se vršili prej ko ne v območju in porečju Zgornje Dravske doline. Pod Sklavorom provincija v prvem poročilu je razumeti prej ko ne Karantanjo, ki se v kasnejših virih včasih tudi imenuje Sklavinja, Slovenija. Med letoma 612 in 615 je sveti Kolumban začel oznanjati vero med Veneti, ki se imenujejo tudi Slovenci, vendar si je zaradi prikazni v sanjah premislil in ostal v Brengnezu ter kasneje odšel v Italijo. Na umu je prišla misel, da bi obiskal dežele Venetov, ki jih imenujejo tudi Sloveni, in razsvetlil slepe ume z lučjo evangelija ter pokazal pot resnice tistim, ki že od začetka tavajo po samotnih poteh. Zapis se nanaša na Norik oziroma Gorotan ali Karantanjo oziroma Gorotansko ali Karantansko Slovenijo.
že imenovani Pavel Diakon je okrog leta 620 opisal svojega pradeda Lopikisa, ki je veliko let preživel v obrski sužnosti. Nato je od tam pobegnil in prišel do kraja, kjer so živeli Slovenci. Imenoval ga je Sclavorum habitatio ali slovensko prebivališče oziroma domovanje ali življenjsko okolje. Neka starejša Slovenka se ga je usmilila, ga skrila in nahranila, nato pa mu je pokazala pot proti Italiji. V Fredegarjevi kroniki je za leto 631 naveden Valuk, vojvod Slovenov. Izvirni zapis se glasi: Valucum ducem Vinedorum. Slovenom je vladal za časa Samotovega kraljestva v slovenski krajini ali marki Vinedorum, kar po mnenju zgodovinarjev pomeni Gorotan ali Karantanjo. Anonim iz Ravene, Anonymus Ravenas ali ravenski kozmograf, je med letoma 667 in 670 napisal svoje zemljepisno delo z naslovom Kozmografija. Gradivo zanjo je zajemal iz starejših spisov, zato večinoma ni orisal takratnega zemljepisnega stanja. Kar nam navaja, se nam navadno nanaša še na razmere v rimski dobi. Zapisal je, da Italija meji na visoke gore, Alpe. Te gore od Italije ločujejo deželo Septimanjo, Retice, Karantance in domovino Karnunt. Karnski greben, Karnik, ki so ga v antiki imenovali Julijske Alpe, še predtem Venetske Alpe, se spušča proti zalivu Jadranskega morja, nedaleč od mesta Trsat v deželi Liburniji. Leta 670 so torej prvič v latinščini listinsko izrecno imenovani Karantanci oziroma Gorotanci. Glede na druge sorodne zapise, tudi glede na zapis poznejšega karantanskega kneza Gorazda, ki je v latinščini v virih imenovan Karast, je upravičeno enačiti latinsko ime Karantanos s slovenskim domačim imenom Gorotanci. Latinska Karantanja je torej enaka slovenskemu Gorotanu, Karantanci pa so Gorotanci, prebivalci gora ali gorate dežele. Leta 743 so Slovenci Gorotanci v družbi Sasov in Alemanov pomagali Bavarcem v bitki ob reki Leh v bližini današnjega Augsburga. Bavarski vojvod Odilon je želel, da bi bila njegova dežela popolnoma neodvisna od frankovske države, zato je zbral številčno vojsko. Na pomoč so prišli tudi Sasi, Alemani in Sloveni. Frankovska majordoma Karlman in Pipin sta združeno vojsko premagala ob reki Leh, bavarski vojvod Odilon je pozneje dobil svoje vojvodstvo nazaj, vendar je moral priznati frankovsko nadoblast. Obri so začeli leta 745 hudo nadlegovati gorotanske ali karantanske Slovence, katerim je takrat vladal vojvod Borut. Da bi pregnal obrsko vojsko, se je obrnil na Bavarce ter jih prosil, da mu vrnejo uslugo izpred par let in mu pridejo pomagati. Ti so dejansko prišli in skupaj so premagali Obre. V zameno so morali karantanci in njih sosedje priznavati vrhovno oblast frankovskih kraljev. Vojvod Borut je moral dati Bavarcem talce, med katerimi sta bila tudi njegov sin Gorazd in nečak Hotimir. Ob tej priložnosti naj bi vojvod izrekel željo, da bi oba postala kristjana, kar se je tudi zgodilo. Okrog leta 750, po smrti gorotanskega vojvoda Boruta, so Bavarci z dovoljenjem Frankov v Gorotan oziroma Karantanjo poslali njegovega sina Gorozda, ki je bil takrat že kristjan. Zanj so prosili tamkajšnji Slovenci, ter ga, ko je prišel k njim, povzdignili za svojega vojvoda oziroma so ga ustoličili. Po 3-letnem vladanju je slovenski vojvod Gorazd umrl. Z dovoljenjem kralja Pipina in na prošnjo gorotanskih Slovencev se je mednje vrnil njegov bratranec Hotimir, ki je bil tudi že kristjan.
S seboj je med Gorotance pripeljal duhovnika Majorana. Ko se je Hotimir vrnil med Slovence, so ga leta 753 ti povzdignili za svojega vojvoda oziroma ga ustoličili. Ko je preteklo nekoliko časa, odkar je oblast med Slovenci prevzel vojvod Hotimir, je prosil solnograškega škofa Virgilija, naj pride obiskat njegovo ljudstvo ter ga potrdi v krščanski veri. Škof je zato med gorotanske Slovence za svojega namestnika poslal škofa Modesta in več drugih klerikov. Okrog leta 755 so tako v latinščini nastali zapisi rodovi gorotanskega ljudstva, rodovi gorotancev in rodovi slovenski. Carantanorum populum gentis, gentem carantentam, in gens slavonika. Škof Modest je ostal v Gorotanu oziroma Karantaniji do konca svojega življenja. Ko je umrl, je vojvod Hotimir znova prosil škofa Virgilija, da bi prišel k njemu. To se ni zgodilo, saj je leta 765 prišlo do kramole, oziroma latinsko karmula ali upora, ustaje oziroma punta ter posledično državljanske vojne, v kateri so se rodnoverski in pokristjanjeni Slovenci medsebojno vojskovali. Nedvomno je šlo za verski boj med rodnoverskimi Slovenci na eni strani in pokristjanjenimi Slovenci na drugi strani, obenem pa tudi za odpor slovenskih gorotanskih domorodcev zoper bavarsko-frankovske navade ter družbeni sistem, ki so ga ti pričeli uvajati med gorotanske Slovence. Krščanska stran je bila takrat močnejša in je premagala kramolnike, kar je razvidno iz tega, da je solnograški škof kmalu potem med Slovence poslal duhovnika Latina. Nedolgo po prvi kramoli ali uporu so se rodovirski Slovenci okrog leta 767 znova vzdignili zoper pokristjanjevanje in vse ostalo, kar je to prinašalo zraven. Duhovnik Latin se ni več čutil varnega v deželi in je zbežal. Ko se je boj polegel, je škof Virgilij med Slovence najprej poslal duhovnika Madalhoha, za njim pa duhovnika Varmana. Po Hotimirovi smrti je med letoma 769 in 772 prišlo do tretje kramole rodnoverskih Slovencev. Takrat je bila domača stran močnejša in je premagala vse duhovnike tujce iz dežele. Več let med Slovenci ni bilo nobenega krščanskega duhovnika, krščanske cerkve v Gorotanu pa so bile uničene. Premagana krščanska stran je iskala pomoči pri Bavarcih, kjer jo je leta 772 tudi dobila. Tega leta je bavarski vojvod Tassilo premagal Gorotance in zatrl tretjo slovensko kramolo. Bitka med rodnoverskimi Slovenci, kramolniki na eni strani in Bavarci ter krščanskimi Slovenci pod vodstvom bavarskega vojvoda Tassila je potekala na Lurnskem polju blizu današnjega Špitala ob Dravi. Solnograški škof Virgilij in njegov naslednik Arno sta skrbela za širjenje krščanstva med Slovenci. Oba sta posvečevala duhovnike in jih pošiljala v Slovenijo, kar je bilo ime za višjo ozemeljsko enoto, v kateri sta sodila Gorotan in Karantanja ter spodnja Panonija ter sosednje krajine naseljene Slovenci. Na željo frankovskega kralja je nadškof Arno leta 799 za škofa posvetil Teodorika, ki sta ga potem z grofom Geroldom pripeljala v Slovenijo, ga priporočila ondotnim knezom ter mu v skrbovanje izročila Gorotan oziroma Karantanjo ter sosednje pokrajine na severni strani Drave do njenega izliva v Donavo. To pomeni, da je tedaj Slovenija segala vsaj do izliva reke Drave v Donavo.
Tedaj je slovenskim Gorotancem oziroma Karantancem vladal vojvod Pribislav, ki je bil na tem položaju do okrog leta 806. V virih, ki poročata o tem, Conversio Bagoariorum et Carantanorum in Excerptum de Carantanis, je dejansko naveden zapis Privislavga, kar je moč v slovenščino prečrkovati in razumeti tudi kot Pribislavka in ne Pribislav. Morda je torej šlo celo za vojvodinjo in ne za vojvoda. Slovenskim Gorotancem oziroma Karantancem je od leta 806 vladal vojvod, ki je v viru imenovan Kemikas, kar pa naj ne bi bila pravilna slovenska oblika imena. Pravo slovensko vojvodovo ime bi lahko bilo Zemko ali Semko. Za njim je do leta okrog 825 vladal vojvod Stojmir oziroma Stojmar, kakor je zapisano. Leta 825 je slovenskim Gorotancem vladal vojvod Edgar ali Otokar, ni pa znano, kaj se je zgodilo z njim. V kraljevih listinah leta 785, nato pa še 799, je izrecno govora o Sloveniji, Sklaviniji. Tedaj je bilo širše območje, kamor sodita Gorotan in Karantanja ter spodnja Panonija ter okoliška območja imenovano Slovenija in Sklavinija in partes videlicet quarantanas atte inferioris Panonije. Cesar Ludovik je v svojih listinah izrecno imenoval Slovenijo, Sklavinijo, tudi v letih 824, 828 in 837. Kralj Karlman je leta 878 prav tako izrecno imenoval Gorotansko Slovenijo ali Karantansko Slovenijo, za njim pa je enako ime v listinah uporabljal tudi kralj Arnulf Gorotanski v letih 891 in sicer dvakrat ter leta 893. Ime Slovenije oziroma Sklavinije, v katero sta sodila Gorotan in spodnja Panonija ter okoliška območja vse do izliva reke Drave v Donavo, je bilo torej uporabljeno v kraljevih in cesarskih listinah v obdobju od leta 785 do leta 893, kar pomeni 108 let. Sočasno, ko je v kraljevih in cesarskih listinah imenovana Slovenija, je v tovrstnih listinah imenovane tudi kraljestvo Gorotan ali Regnum Carantano. V Regnum Carantano sta sodila vsaj vojvodstvo Gorotan in spodnja Panonija. V tem smislu gre za soime Slovenije in kraljestva Gorotan. Viri povsem jasno poročajo o kraljestvu Gorotan v obdobju kralja Arnulfa Gorontanskega. Ko je umrl kralj Karlman, ga je nasledil kralj Arnulf Gorotanski, ki je imel sedež v zelo utrjenem gradu imenovan Blatograd, Mosaburg. To je bilo okrog leta 880. Kralj Arnulf se je s svojimi četami leta 888 napotil iz Tridenta čez Furlansko v Karantanjo ter v Krnskem gradu praznoval Božič. Vir izrecno omenja kralja in dvor Karantanje. Kralj Arnulf Gorotanski je okrog istega leta 888 podelil Sigipoldu, duhovniku solnograškega nadškofa Teotmara, v popolno last kmetijev z vsemi pritiklinami v kraljestvu Karantanja Gorotan v Labotski dolini. Kralj Arnulf Gorotanski je med letoma 891 in 893 podelil dve kmetiji v Železnem na obeh straneh reke Krke v grofiji Ruotpertovi v kraljestvu Gorotan. Cesar Arnulf Gorotanski je leta 898 plemenitemu Svetopolku, vazalu svojega sorodnika in mejnega grofa Liutbalda,
v popolno last podelil nekatera posestva v Karantanskem kraljestvu v Luitbaldovi grofiji. Kraljestvo Gorotan oziroma Karantanja je v virih navedeno tudi v začetku 10. stoletja leta 901, ko so bili Madžari premagani v vzhodnem delu kraljestva Karantanja. Prav tako je kraljestvo Karantanja listinsko izpričano tudi sredi 10. stoletja, najprej v listini kralja Otona I. z dne 4.6.945, zatem pa še v listini istega kralja z dne 10.12.953. Tudi v obdobju cesarja Otona II. Je kraljestvo Karantanja listinsko izpričano. Cesar Oton II. Je namreč leta 980 karantanskemu in veronskemu vojvodu Otonu podelil 5 kraljevih kmetij v področju in grofiji grofa Hartvika v predelu Karantanskega kraljestva, in sicer v vaseh Otmanje, Blažja ves, Hutna ves, Ragasal in Gülsach z vsemi pritiklinami. Če upoštevamo zgolj kraljevske in cesarske listine, je kraljestvo Gorotan listinsko izpričano za obdobje od leta 888 v listini kralja Arnulfa Gorontanskega do leta 980, listina cesarja Otona II. Kraljestvo Karantanja oziroma Gorotan je torej neizpodbitno izpričano za obdobje skoraj 100 let. Ni verjetno, da kralji in cesarji ne bi vedeli, kaj počnejo, in bi v svojih uradnih listinah imenovali neobstoječe kraljestvo. V 11. in 12. stoletju je Karantanja še naprej zabeležena v zgodovinskih virih, le da jo ti imenujejo vojvodstvo Karantanja. Vse skozi so jasno imenovani tudi vojvodi Karantanje. Karantanja ali Gorotan je torej v zgodovini obstajal najprej kot rodovno ali plemensko kneževstvo, potem kot vojvodstvo in kraljestvo Gorotan, občasno imenovan tudi Slovenija, nazadnje pa spet kot vojvodstvo Gorotan, dokler se leta 1180 iz nje ni izločilo novo vojvodstvo Štajerska. Tedaj sta obstajali hkrati vojvodstvo Koroška in vojvodstvo Štajerska, naposled pa je nastalo še vojvodstvo Krajinska. Vse 3 dežele so nastale iz starega Gorotana ali Karantanje. O Gorotanu ali Karantanji z različno družbeno-upravno ureditvijo in v različni ozemeljski velikosti smemo upravičeno govoriti v obdobju od leta 593 do leta 1180 oziroma v skupni dobi 587 let. Listinski dokazi potrjujejo tudi dejstvo, da je upravičeno enačenje rodu, naroda ali ljudstva Karantancev oziroma Gorotancev in Slovencev. Gorotan oziroma Karantanja je bila le ena izmed tedanjih slovenskih dežel oziroma del Slovenije, Gorotanci pa so bili zgolj del Slovencev, kot tudi Panonci, Krajinci, Čezdonavci in drugi. To dokazuje več ohranjenih virov. Iz leta 664 imamo zapise slovenski rod ali slovenski narod v Gorotanu oziroma Karantaniji, Sclavorum, Gentem in Karantanum. Vir poroča, da je ime Karantanum pokvarjeno, pravilno pa naj bi bilo Carnuntum, kar je bilo staro mesto ob reki Donavi med današnjima Dunajem in Bratislavo. Okrog leta 755 je gorotanski vojvod Hotimir prosil solnograškega škofa, da obišče njegovo ljudstvo in ga potrdi v krščanski veri. Tedaj so nastali zapisi: rodovi gorotanskega ljudstva, rodovi gorotancev in rodovi slovenski. Carantanorum populum gentis, gentem Carantanam in gens Slavonica.
Škof Osvald je leta 859 enkrat označen kot škof Slovencev, drugič pa kot škof Karantancev. Enako dokazuje zapis, ki sodi k letu 830 in omenja nekega Baza iz rodu gorotanskih Slovencev, ter zapis iz leta 873 o Slovencih, ki se imenujejo Gorotanci oziroma Karantanci. Gorotanci ali Karantanci so bili torej ves ta čas dejansko enačeni Sloveni ali Slovenci. Rimski cesar Karel Veliki je 14.6.811 razsodil v prepiru med uglejskim patriarhom Maksencijem in solnografskim nadškofom Arnom za stran mej med uglejsko patriarhijo in solnograško nadškofijo v Karantaniji. Urs, prednik Maksenicev, je trdil, da sodi Karantanija pod njegovo oblast, kajti sinodini zapiski pričujejo, da je bila ta dežela že pred prihodom Langobardov v Italijo leta 568 odvisna od oglejske cerkve. Arno je dokazoval, da so rimski papeži Kaharija I, ki je vladal med 741 in 752, ter Štefan II, ki je vladal od 752 do 753, in Pavel I, ki je vladal od 757 do 767, svojimi ukazi in potrdili, da so združili to deželo s solnograško cerkvijo. Cesar Karel je določil, naj spada tisti del Karantanije, ki je na severni strani reke Drave, tekoče po sredi te pokrajine pod solnograško nadškofijo, kar je pa na južni strani rečene reke naj ostane pod oblastjo oglejskih patriarhov. Cerkvena razdelitev Karantanije po reki Dravi je bila leta 819 vnovič potrjena strani cesarja Ludovika. Cesar Ludovik je namreč dne 27.12.819 potrdil listino svojega očeta Karla o cerkveni razmejitvi Karantanije po reki Dravi. Ker je reka Drava v 9. stoletju delila Karantanijo po sredini, je povsem jasno, da je vanjo sodil tudi velik del sedanje Republike Slovenije. Zato predstavlja njena zgodovina nesporno tudi del slovenske zgodovine. Nekaj pomembnih ostalin najstarejše slovenske pravde se nam je ohranilo v zvezi z ustoličevanjem karantanskih, gorotanskih ali koroških knezov na knežjem kamnu v Svatnah. Slovensko ustoličevanje predstavlja najznamenitejši del oziroma obred povezan z izvirno slovensko pravdo, imenovano tudi Stara pravda. V najstarejšem ohranjenem podrobnejšem viru o ustoličevanju, katerega predloga sega v 11. stoletje, v tako imenovanem koroškem urinku švabskega ogledala, so omenjeni kmetje dežele, gospod dežele, običaji dežele, prisega, ki jo je bilo treba izreči in priseči deželi in deželanom, ter pravice, ki jih je ustoličeni vojvod prejel od dežele oziroma deželanov. Gre za pravno-zgodovinske pojme, ki so dejansko sestavni del slovenske pravde in tudi politične ureditve v starodavni srednjeveški Sloveniji oziroma v njeni središčni deželi Gorotanu, imenovani slovenska ljudovlada. Najstarejši ohranjeni vir o slovenskem obredu ustoličevanja na Gosposvetskem polju oziroma predkrščanskih Svatnah je urinek v nemško rokopisno pravno knjigo Švabsko ogledalo. Umeščajo ga v 13. stoletje, vendar je nastal na podlagi starejše, danes izgubljene predloge iz 11. stoletja.
Predstavljamo prevod švabskega ogledala profesorja Ljudmila Hauptmana iz dela Staroslovenska družba in obred na Knežjem Kamnu. Posebej pomembno je, da je Hauptmanovo knjigo izdala Slovenska akademija znanosti in umetnosti, razred za zgodovinske in družbene vede, Inštitut za zgodovino, sekcija za občo in narodno zgodovino. Gre torej za knjigo, za katero stoji najvišja slovenska znanstvena avtoriteta. Pa poglejmo za nas najpomembnejši odlomek opisa ustoličevanja po švabskem ogledalu. Prvič, vojvod Koroški je lovski mojster cesarstva. Drugič, njega nihče ne sme imeti ne vzeti za vojvoda, razen svobodni zemljaki, deželani v deželi. Ti naj ga vzamejo za gospoda in nihče drug. To so svobodni kmetje te iste dežele. Tretjič, ti vzamejo sodnika iz svoje srede, ki se jim zdi najzmožnejši, najboljši in najmodrejši, ne glede na nikakršno plemstvo, ampak edinole na poštenost, verni prisegi, ki so jo položili deželi in tudi deželanom. Četrtič, ta isti sodnik vpraša potem zemljake vse skupaj in vsakega posameznika glede na njihovo prisego, ali se jim zdi ta gospod in vojvod deželi in deželanom koristen in dober in ali je tudi primeren zanje ta, ki jim ga daje in jim ga je tudi dalo cesarstvo. Petič, če jim ni pogodu, ter se jim zdi, da za deželo ni primeren in neprikladen, potem jim mora cesarstvo dati drugega gospoda in vojvoda. Čeprav gre za opis obreda ustoličevanja, ki je bil v obdobju, katerega opisujejo švabsko ogledalo in tudi drugi poznejši zgodovinski viri, že močno spremenjen in pokvarjen, je lepo vidno, da gre za obred, pri katerem zbrana družba uzakoni nič drugega kot slovensko ljudov vlado. Svojega vojvodo izvolijo nihče drug kot preprosti deželani, svobodni kmetje. Samo ti imajo pravico in nihče drug. Iz svoje srede izberejo najsposobnejšega, najboljšega in najpametnejšega. Pri tem ni njegov rod prav nič pomemben. Torej, podedovan družbeni status ni igral pomembne vloge, temveč sta edino merilo poštenje in zvestoba prisegi, ki je dana deželi in deželanom, ljudstvu. V starodavni in izvirni slovenski ljudovladi je imelo ljudstvo pravico svojega vladarja odsloviti in ga zamenjati. Janez Vetrinski jasno navaja, da je kmet ustoličevalec novemu vojvodu in mu je prisolil rahel udarec na njegov vrat ter mu ukazal, naj bo pravičen sodnik. Šlo je za zadnje dejanje predaje kmetove zakonite oblasti izbranemu ljudskemu vladarju. Hkrati pa tudi za opozorilo v stilu: mi smo ti dali oblast in mi ti jo lahko tudi vzamemo, kajti naša je in ne tvoja. V slovenski pravdi se ta institut odvzema oblasti imenuje kramola. Pojem oziroma beseda kmet je v staroslovenski družbi izvorno označevala prvotno stalno naseljenega, polnopravnega, svobodnega človeka, ki je imel pravico udeleževati se sodnih zborov ter sodelovati na ljudskih večah. Imel je pravico nositi orožje, se tvorno udeleževati in sodelovati v družbi na vseh njenih nivojih, bil pa je tudi neodvisen, samooskrben in s tem dejansko svoboden človek. Svoboden človek je lahko bil ob koncu antike in v začetku srednjega veka zgolj tisti, ki je bil neodvisen zlasti v smislu samozadostnega prehranjevanja in lastnega prebivališča,
Kdor ni imel lastnega prebivališča in dovolj hrane za lastno preživetje ter preživetje svoje družine, je bil odvisen in posledično tudi nesvoboden. Svoboden človek pa je v nasprotju z nesvobodnim seveda imel tudi pravico nositi in uporabljati orožje za lov in za obrambo. Slovenski kmetje so bili za časa slovenske ljudovlade nedvomno svobodni in prav iz tega obdobja izhaja zgoraj omenjena opredelitev tega pojma. Ukolikor gledamo na slovensko zgodovino iz te perspektive in dojemanja tega pojma, je povsem razumljivo, da so bili slovenski kmetje vse obdobje srednjega veka od konca 8. stoletja naprej, pa tudi v obdobju novega veka, bolj ali manj izrazito v sporu z nosilci fevdalnega družbenega reda. V tej luči so tudi povsem utemeljene slovenske kmečke kramole in slovenske kmečke vojne, njihovo veliko število in več stoletno ponavljanje. Kot je lepo razvidno iz švabskega ogledala, je imel Slovenec posebne pravdne pravice, prav tako pa je posebna vloga pripadala tudi slovenskemu jeziku. Simbolična dejanja oziroma pravice izvirajo iz starodavnih izročil slovenske pravde in slovenske navade. Obredni in zaprisežni jezik pri ustoličevanju je bila vselej slovenščina, kar priča o izrazitem narodnostnem značaju karantanske državne tvorbe in je nekaj edinstvenega v vsej takratni Evropi, kjer se je v tistem času dosledno uporabljala latinščina. Slovenščina ima pri ustoličevanju simboličen, političen in ustavno-pravden značaj, saj se je v slovenskem jeziku pred pričami sklenila pogodba med vladarjem in ljudstvom. Vse navedeno je sestavni del politične ideje izvirne slovenske ljudovlade. To pa še ni vse. Slovensko ustoličevanje ni samo obred, temveč predstavlja vrhunec oziroma posvetitev vrednot, ki jih pooseblja na splošni ljudski veči izbran predstavnik slovenskega ljudstva, kralj, vojvod ali knez oziroma nadvojvod, katerega prvenstvena naloga je ljudstvu predvsem služiti, ne pa mu vladati kot tiran. Gre za edinstven in izredno pomemben državno-pravdni akt ter izraz samonikle pravdotvornosti preprostih ljudi, preprostega ljudstva, naših prednikov. V obredu ustoličenja koroškega vojvode imamo Slovenci zanimivo državno-pravdno starino, ki je povzročila že celo vrsto razlag in obsežnih znanstvenih razprav. Enostransko presojanje posameznih delov obreda, ki da je tujega izvora, predvsem pa napačno osnovno načelo, da stopajo Slovenci kot narod brez prave politične organizacije, to je v svojih posledicah rodilo popolnoma neutemeljeno naziranje, češ, da so Slovenci, takoj ko so v 8. stoletju stopili v pobližji stik z nemško državo, izgubili še tisto politično samostojnost in neodvisnost, kolikor so je sploh kdaj imeli, in da so si vrhu tega nakopali še osebno hlapčevsko podložnost. To zgrešeno naziranje temelji v modernem imperialističnem pojmovanju zaključene in izključno nacionalne države, ki skuša izenačiti in priličiti vse dele vladajočemu državnemu narodu in ki zato oblastno uravnava vse javno, zasebno, družbeno, socialno in gospodarsko življenje. Ustoličevanje je vselej potekalo na griču imenovanem Krnski grad, na velikem travniku. Na njem je stal knežji kamen. Tja je prišel novi vojvod s svojim spremstvom, ki so ga sestavljali vitezi in žlahtniki oziroma starešine. Pri poznejših ustoličevanjih je spredaj šel goriški grof,
karantanski oziroma koroški palatin z 12 vitezi, ki so nosili 12 praporov. Pred začetkom obreda je izbrani vojvod slekel svoja dragocena oblačila. Nato so mu nadeli hlačnice, suknjič in plašč, vse v sivi barvi ter rdeč pas in čevlje z rdečimi vrvicami. Na glavo so mu posadili siv slovenski gorotanski klobuk s sivo vrvico, katere en konec je moral prosto viseti. Vojvod je nosil tudi rdečo torbo, kot simbol duhovnih vrednot in lovski rog z rdečimi jermeni. V torbi je bil sir, kruh in druge jedi. V roki je držal palico, ki je pomenila njegovo pastirsko oblast nad ljudstvom. S seboj je peljal marogastega bika in prav tako črno-belega bojnega konja. Predstavljala sta kmetijstvo, gospodarstvo in vojaško obrambo, temelje obstoja vsake države. Vojvod je počasi stopal naprej s svojim plemstvom. Na knežjem kamnu ga je sede pričakal svoboden kmet, ki je imel to pravico po svoji rodbini, po dednem nasledstvu. Vojvod s palico v roki se je približal kmetu na knežjem kamnu in kmet je vprašal v slovenskem jeziku: Kdo je oni, ki tam prihaja, tako korakajoč? Okoli stoječi so odgovorili: Deželni knez je. Kmet je najprej vprašal: Ali je pravičen sodnik, ki mu je do blaginje dežele in je svobodnega stanu, da je te časti vreden? Ali je častilec in branilec prave vire? Vsi zbrani so odgovorili: Je in bode. Ali bo varoval in skrbel za vdove in sirote? Zagotovo bode, so spet soglasno odgovorili zbrani. Nato je kmet se dvignil, dotaknil z desnico vojvodovega lica, opominjajoč ga še enkrat svete dolžnosti pravične sodbe ter vojvodu prepustil svoj sedež. Vojvod pa se je postavil na preprosti kamen, katerega je ravnokar zapustil svobodni kmet, potegnil svoj svetli meč, ga zavihtel na vse 4 strani neba ter ob tem rotil in prisegal, da hoče vsem biti sodnik po dolžnosti in pravici. Nato je vzel siv slovenski klobuk in iz njega napravil požirek čiste studenčnice, kakor je bila to navada na kmetih, narodu v poduk, naj se zadovoljuje s tem, kar prinaša in pridela domača dežela, ne hrepeneč premočno po vinu in po drugih tujih dobrinah. Tudi barve so pri slovenskem ustoličevanju imele točno določen pomen. Siva kot barva prahu je ponazarjala minljivost zemeljskega življenja, rdeča pa večne vrednote. Marogasta oziroma pisan vol in konja sta v črno-beli različici predstavljala gorotansko deželo, podobno kot znamenje črni panter, ki se je na praporu in v grbu nahajal v enakih barvah. Prav tako sta ti barvi prvotno ponazarjali tudi staroslovensko oziroma rodno vero v smislu dualizma, dobrega in zla. Šlo je za starodaven običaj, ki je nedvomno izviral iz staroslovenske vere, a se je v nekoliko spremenjeni različici ohranil tudi v obdobju krščanstva. Nato so vojvodo posadili na črno-belega konja in ga 3-krat peljali okoli knežjega kamna. Pri tem so vsi skupaj, majhni in veliki, žene in možje, peli staro slovensko hvalnico, zahvaljujoč Boga, da je dal njim in njih deželi vladarja po njihovi volji. Bogastvo simbolov ustoličevanja je trojnega pomena ter ima ljudovladni, narodni in gospodarski značaj.
Obred je bistveno kmečki, pri čemer je treba to besedo razumeti v pomenu svobodnega človeka, ki se zaveda in udejanja svoje pravice do političnega udejstvovanja in urejanja družbenih odnosov. Kmet je bil predstavnik svobodnega ljudstva, ki je bilo tedaj predvsem poljedelsko. Vojvod je moral ob ustoličevanju seboj pripeljati dve simbolični živali, konja in vola. Predaja obeh živin je predstavljala jamstvo, da bo ljudstvu dana priložnost mirno opravljati poljedelske posle. Takratni slovenski kmetje so bili močni, častni, ponosni možje in predvsem ljubili so svobodo. Srednjeveški Nemci so v Švabskem ogledalu takole označili slovensko kmečko ljudstvo. Ne prenašajo vlade plemstva ali sile, temveč samo vlado poštenja in zvestobe. Dobro znano dejstvo je bilo takrat, da ni bilo bolj poštenega in bolj vernega ljudstva, kakor so bili Slovenci, Gorotanci. Bili pa so tudi ponosni možje, o njih je šel pregovor. Ne sname klobuka pred nemškim cesarjem, on je slovenski kmet. Ta pregovor je utelešenje zakonitega običaja. Vojvodski kmet je imel pravico nositi slovenski klobuk na glavi tudi na cesarskem dvoru. Posebno simboliko pri ustoličevanju je predstavljal prav značilni slovenski klobuk. V srednjem veku je klobuk pomenil svobodo in plemenitost. Njegova simbolika v obredu ustoličevanja gorotanskega vojvoda dokazuje, da gorotanska država nikoli ni bila podložna. Prav nasprotno od tega, kar so v preteklosti poskušali dokazati nemško-nacionalni in panslovanski ideologi zaradi svojih potujčevalnih interesov. Obred ustoličevanja na knežjem kamnu predstavlja pravo bistvo ljudovladnih idej. Suverenost naroda je v njem izražena tako izrazito in s takim poudarkom, da praktično ne moremo najti jasnejše izražene ljudovladne ideje v katerem koli drugem konstitutivnem obredu na svetu. Vojvod je dobil moč od ljudstva, to pa je bilo polno prave ljudovladne nezaupljivosti, ki zahteva trdna jamstva in kateremu je dan najvišji priziv, pravica do upora, do kramole. Vojvod je bil odvisen od dobre volje svobodnega kmečkega naroda. Stare slovenske kmečke države oziroma dežele ni združevala sila. Utemeljena je bila na pravičnosti in zakonu, ki ga je ljudstvo ustvarilo samo in ga je tudi spoštovalo ter priznavalo. Prvo kmetovo vprašanje, ki se je nanašalo na kandidata za vojvoda, je bilo: ali je pravičen sodnik? Vojvod je bil namreč tudi prvi sodnik v deželi. Pravičnost pa je bila obenem osnovni cilj slovenskega kmeta. Brez pravičnosti ne more biti političnega reda, niti družbene ubranosti. Vojvodu je moral biti pri srcu predvsem blagor ljudstva. Ni smel dajati predpravic nobenemu razredu, nobenemu stanu. Pred njim so bili dejansko enaki vsi ljudje v pravicah in dolžnostih, prvi v enakosti pa je bil prav on, sam. Slovenski kmet ni želel ustoličiti drugega vladarja kot samo takšnega, ki je bil pripravljen obljubiti družbeno solidarnost ter boljše in plemenitejše razmerje med človekom in človekom. Niti pokorščina zaradi zavojevanja, niti suženjstvo nista bila temelja te stare dežele, slovenske ljudovlade, temveč najvišji moralni nauk pravega in svobodnega deželanstva.
Slovensko ustoličevanje kot del slovenske ljudovlade je imelo izjemen vpliv tudi na nastanek Združenih držav Amerike in na francosko meščansko revolucijo leta 1789. Tako Francija, predvsem pa Združene države Amerike, se lahko za svoj nastanek v veliki meri zahvalita prav izročilu Slovencev. Izvirni družbeni sistem slovenske ljudovlade in njen sloviti obred inavguracije, slovensko ustoličevanje sta izjemno vplivala na francoskega pravnika in filozofa profesorja Jeana Bodina, ki je leta 1576 v Parizu izdal knjigo z naslovom 6 knjig o ljudovladi. Bodinovo ljudovlado so ocenili kot največje delo na področju politične znanosti po Aristotelu. V njej je zapisal, da je ustoličevanje slovenskih koroških knezov in vojvod izrazit primer ljudovlade in pogodbenega prenosa oblasti na vladarja po plebiscitarni poti. V svojem delu je Bodin razvil koncept suverenosti in teorijo o prenosu suverenosti z ljudstva na vladarja, kar je vplivalo na pogodbeno teorijo, ki so jo razvili njegovi nasledniki. Njegovo delo so prevedli v angleščino leta 1606 in se je na angleških univerzah pojavljalo kot standarden učbenik. To dejstvo je posledično vplivalo na angleškega naravnega filozofa Thomasa Hobbesa, nemškega zgodovinarja in profesorja prava Samuela barona von Pufendorfa in angleškega filozofa, zdravnika in diplomata Johna Locka ter zlasti na socialnega filozofa, Francoza Jean-Jacques Rousseaua, ki je svoje delo Social Contract oziroma družbena pogodba napisal na podlagi očitnega vpliva Jeana Bodina, pa tudi na nemškega pravnika in političnega filozofa Johannesa Althusiusa. Bodinovo doktrino o prenosu suverenosti so Pufendorf, Rousseau in Althusius razvili v pogodbeno teorijo in je imela nedvomen vpliv tudi na obe veliki meščanski revoluciji v Ameriki in v Franciji. Tudi eden izmed očetov ZDA, pravnik in državnik Thomas Jefferson, je bil pod neposrednim vplivom Bodinove ljudovlade. Profesor Felician je v svojem delu The Genesis of the Contractual Theory and the Installation of the Dukes of Carinthia je izšla leta 1967 v Clevelandu v ZDA, ugotovil, da je imel avtor prve ameriške ustave Thomas Jefferson v svoji zasebni knjižnici knjigo francoskega pravnika in filozofa Jeana Bodina z naslovom 6 knjig o ljudovladi, ki je izšla v Parizu leta 1577. Na strani 129 te knjige je opisan obred ustoličevanja slovenskih koroških vojvodov, Jefferson pa je ob tem svojo roko napisal nekaj opomb in začetnico svojega imena, črko T. Profesor Felician je odkril, da je na Jeffersona neposredno vplivala Bodinova knjiga in ob tem še posebej njegove navedbe o slovenskem ustoličevanju, kar je sam razumel kot praktični dokaz, da je na Koroškem nekoč dejansko delovala pogodbena teorija med ljudstvom in vladarjem, ljudovlada. Na podlagi tega je nastala ameriška deklaracija o neodvisnosti. Profesor Felician primerja Bodinovo pisanje na straneh 289 in 290 ter ugotavlja, da je bilo to pisanje temelj besedila ameriške deklaracije o neodvisnosti. Jefferson pa je poleg Bodina poznal tudi dela Pufendorfa in Lockeja, pri čemer je od slednjega prevzel nauk o tem, da morajo biti revolucije upravičene in tudi, da vlade brez tehtnih razlogov ne bi smeli zamenjati.
Žal je po koncu obeh velikih meščanskih revolucij, francoske in ameriške, pogodbena teorija precej izgubila na svojem pomenu in je prenehala biti temelj revolucionarne misli. Meščanstvo je postalo trdno zasidrano kot nov vladajoči razred, zato te teorije ni več potrebovalo za upravičevanje svojih zahtev. To dejstvo kaže, da slovensko ustoličevanje in slovenska ljudovlada v 18. stoletju nista bila povsem natančno razumljena oziroma so jo jemali v ozir zgolj toliko, da so si lahko na podlagi tega, kar je že nekoč obstajalo, izbojevali svoje pravice. A slovenska ljudovlada temelji na preprostem dejstvu, da ne sme imeti predpravic noben razred, noben stan družbe, niti plemiški, niti meščanski, niti delavski. V njej so enaki vsi državljani v pravicah in dolžnostih, kakršnakoli privilegiranost ali celo diktatura enega razreda ali stanu nad ostalimi pa je nesprejemljiva in nedopustna. Zato je tudi iz tega vidika med sodobno demokracijo in izvirno slovensko ljudovlado velikanska razlika, katere temelj predstavlja pravičnost ali slovenska pravda, ki je pri sodobnih demokracijah več kot očitno odsotna. Nedvomno je med Slovenci ali Sloveni zgodovinsko dokazan in utemeljen obstoj posebne, domače družbeno-politično-pravne ureditve, ljudovlade, ta pa je tako pomembno posebna, da si res zasluži našo pozornost. Slovenske ljudovlade brez slovenske pravde ali stare pravde zagotovo ne bi bilo in seveda obratno. Pravda, ki se je v teku stoletij izoblikovala v pravdni zavesti preprostega ljudstva in ki jo je to ljudstvo imelo za obvezno ter jo je tudi izvrševalo, je imenovana tudi ljudska običajna pravda. Običajna pravda je imela oziroma je bila institucijo slovenika ali slovenska pravda, ki jo omenjajo najstarejši viri, govoreči o pričah po slovenski pravdi, vendar je na žalost niso podrobno opisali. V virih imamo omenjeno slovensko pravdo okrog leta 1002 v zvezi s poimensko naštetimi 15 pričami, ki so pričale po slovenski pravdi. Sclavenike institutiones testes. V virih je bila omenjena tudi slovenska navada ali običaj Slovencev. Med letoma 1041 in 1060, ki je nedvomno tudi bila del stare slovenske plemenske pravde, čeprav gre v konkretnem primeru za plačevanje cerkvene desetine ali davka, kar je povezano z obdobjem po pokristjanjenju Slovencev. Nekaj pomembnih ostalin najstarejše slovenske pravde se nam je ohranilo v zvezi s poročili o ustoličevanju karantanskih knezov, nekaj drobcev pa je moč najti tudi v drugih zgodovinskih virih. Tako so v najstarejšem ohranjenem podrobnejšem viru o ustoličevanju, katerega predloga sega v 11. stoletje, v koroškem urinku švabskega ogledala omenjeni kmetje dežele, gospod dežele, običaji dežele, prisega, ki jo je bilo treba priseči deželi in deželanom, ter pravice, ki jih je ustoličeni vojvod prejel od dežele oziroma deželanov. Gre za pravdno zgodovinske pojme, ki so dejansko sestavni del slovenske pravde in tudi politične ureditve slovenske ljudovlade v starodavni Sloveniji oziroma v njeni središčni deželi Gorotanu, Korotanu oziroma Karantaniji. Slovenska pravda je bila vsebovana že v samem pojmu ali imenu Slovenija. V svojem zgodovinskem pomenu je bila namreč Slovenija po definiciji dežela, kjer so živeli Sloveni, Slovenci ter Slovenke in sta veljali slovenska pravda ter slovenska oblast, slovenska ljudovlada.
Pravda pripada izvirni slovenski pravni terminologiji, njen prvotni pomen pa je precej širok in se nanaša na pravo in pravico. Gre torej za večpomensko besedo, pri čemer pa je za nas ključnega pomena to, da so pravda, pravica in resjeda oziroma resnota med seboj najtesneje povezani. Pravde brez pravice pravzaprav ni, oziroma je pravda namenjena prav doseganju pravice, oboje pa je najtesneje povezano tudi s tem, kar je res. Da sta pravica in resjeda izjemno pomembni sestavini starega slovenskega pravdnega izraza pravda, nam dokazujejo že najstarejša v slovenščini ohranjena besedila Brižinski spomeniki, ki so bili iz še starejših predložkov prepisani ob koncu prvega tisočletja. Pravdna izpoved je prava, resnična izpoved. Nepravdna, dela in mišljenje so nepravična dela in mišljenja. Prijo, imeti pa tolmačijo razlagalci spomenikov kot pravdo imeti v pomenu pravdati se. Pravda je torej resnica, pravica in proces. Iz tega lahko sklepamo, da je beseda pravda pri Slovencih izvirnejša od besede pravo. V srednjem veku se je pomen besede pravda zelo razširil in tudi razvejil. Da se je to zgodilo že v srednjem veku, spričuje bogastvo pomenov, ki jih je, deloma po protestantskih piscih, zbral Pleteršnik. Beseda je pomenila pravo, postavo, pravičnost, pravico, izrek o pravici, pravdo dati, pravdo reči, sodni zbor, sodišče, seje občinskega starešinstva, pravdni postopek, proces, urbarialno dajatev, tako glavno kot tudi manjšo, dodatno, za katero je izkazan izraz mala pravda. Na slovensko pravdo se nedvomno nanaša tudi dogodek iz 13. stoletja. Leta 1218 se je moral goriški grof Engelbert III. Takoj vrniti v Gorico, da je rešil svoje plemiče. Zoperstavili so se bili stari pravdi, pravnim običajem slovenskih ljudskih sodnikov, kar je povzročilo ljudsko vstajo, kramolo, pravi boj za staro pravdo. Nato je grof ustanovil novo mesto glavarja za Goriško in Kras v delu Slovenije. Profesor Mal je v tem zapisal: kako trdno in dolgo je bilo staro narodno pravo kot splošni ljudski pravni običaj zasidrano med podeželskim prebivalstvom, nam zelo dobro pojasnjuje vir iz leta 1218. Tedaj je namreč od nekih prepirih furlanskih velikašev moral odriniti goriški grof Engelbert III. Svojimi četami nad grad Castellierio, da brani in si zavaruje svobodno trgovsko pot preko Karnije v Nemčijo. Toda še preden je mogel napraviti red na teh važnih prelaznih cestah, se je moral neutegoma vrniti v Gorico. Prišel je ravno še v pravem času, da je rešil svoje plemstvo, ki se je uprlo starim pravnim običajem ljudskih plebejskih sodnikov, pa je s tem povzročilo ljudsko vstajo, pravi boj za staro pravdo in zabredlo v hudo nevarnost. Zaradi teh nemirov je grof Engelbert ustanovil za Goriško in Kras novo mesto glavarja, ki naj bi v gospodovi odsotnosti upravljal grofijo. Slovenska pravda v zgodovinskih virih, imenovana tudi stara pravda, izhaja še iz časov predkrščanske Karantanje, torej iz obdobja pred 8. stoletjem našega štetja. Šele v 19. stoletju so, po mnenju profesorja Vilfana, v slovenskem izrazoslovju načrtno omejili pomen besede pravda na sodni proces. Vse druge pomene tega izvirnega slovenskega izraza so omejili na besedo pravo, ki je v slovenščini očitno mlajša, predvsem zato, da bi naše izrazoslovje izenačili s hrvaškim.
Razlog temu je bil torej poskus pohrvatenja našega jezika in naroda, kar že samo po sebi predstavlja protinarodno oziroma protislovensko početje. Najstarejši izrazi slovenske pravde so še rota, veča, kramola, pojezda, soseska, župan, dvanajstija, kmet, vojvod, knez, kralj in tako dalje. Nekateri izmed teh izrazov so pozneje v dobi feudalizma ter zatem še kapitalizma dobili drugačen oziroma bistveno spremenjen pomen. Drugi pa so nam danes večinoma povsem neznani, saj nas v njih v šolah ne naučijo prav ničesar. Skupaj s slovitim obredom ustoličevanja slovenskih karantanskih knezov ali vojvodov predstavljajo temelje stare slovenske pravde in družbene ureditve slovenske ljudovlade. O slovenski pravdi je govora tudi v nemški pesmi. Leta 1515 natisnjeni na letaku prav besede stara pravda ter levkup, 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 levkup v bohah majna, ki se brez dvoma nanašajo na kramolo oziroma na upor ali punt, pa so sploh prve do danes znane slovenske tiskane besede. V latinskih virih je za slovensko rodnoversko vstajo naveden izraz karmula, ki se v slovenščini glasi kramola. Gre za pojem, ki predstavlja še enega izmed starodavnih pravnih terminov, ki pripadajo najstarejšemu izrazju slovenske pravde in s tem staroslovenske izvirne družbe. Kramola je naravna in s tem starodavna ter neodtuljiva pravica ljudstva do upora zoper vladarja in oblast, ki seveda zlorabi svoj položaj oziroma od ljudstva podeljene pravice in dolžnosti ter postane tiranska ali, kot bi rekli danes, totalitarna. Enako velja tudi za oblast, ki navzven na prvi pogled ne zgleda tiranska, kljub temu pa deluje proti interesom ljudstva, ki je izvirni suveren in nosilec oblasti. V skladu s starodavnima slovensko ljudovlado in slovensko pravdo je imelo slovensko ljudstvo neodtuljivo pravico, da se je takšnemu vladarju ter oblasti in takšnemu nedopustnemu početju uprlo. Tovrsten upor, ustaja ali punt se je imenoval kramola. Slovensko ljudstvo in slovenski narod seveda to pravico tudi danes še zmeraj imata, saj sicer ne bi bila neodtuljiva. V kakovostnem slovensko-nemškem slovarju Maxa Pleteršnika iz konca 19. stoletja najdemo v slovenščini zapisano geslo kramola, ki je označeno kot staroslovenska beseda. V poznejših slovenskih slovarjih je to geslo žal že izpuščeno. Kramola je v navedenem slovarju v nemščini pojasnjena kot der Tumult in die Rebellion. V Tomšičevem nemško-slovenskem slovarju pomeni tumult hrušč, rabuko, upor, ustajo, rebellion pa pomeni upor, ustajo, punt. Ustajnik ali puntar bi bil torej v slovenščini pravilno imenovan tudi kramolnik, ženska udeleženka ustaje pa kramolnica. Kramolo poznajo tudi Rusi. Pojem kramola je v slovarju živega velikoruskega jezika Vladimirja Dahlja pojasnjen kot razburjenje, upor, uničenje, buna, izdaja, prešuštvo, zvite ideje. V etimološkem slovarju oziroma v etimološkem smislu kramola pomeni k soncu moliti, k ra moli, ali moli k soncu. Kra mola je torej najprej pomenila čaščenje sonca ali tudi slovenskega boga Belina. Kresnika, h kateremu so se obračali naši rodnoverski predniki, kra molnik, je v etimološkem smislu preprosto častilec ali oboževalec sonca.
zapise v Kramoli, latinsko Carmula, imamo v zgodovinskih virih za Slovence v Gorutanu in Karantaniji okrog leta 765, v Conversio Baguarorum et Carantanorum v poglavju 5 in v Vita S. Virgilii, nato v istih virih za leto 767 in za obdobje od 769 do 772, zatem pa še za Slovence v Panoniji leta 819 v Annales Sancti Emerami Ratisponensis Maiores za leto 819. Kramola ni le zgodovinski pojem, temveč opomin na pravico in moč ljudstva, da se postavi za svoje pravice. V današnjem svetu, tako kot v preteklosti, je pomembno, da razumemo in spoštujemo dediščino, ki so nam jo zapustili naši predniki. Gorutan ali Karantanja ni le oddaljen zgodovinski spomin. Je dokaz, da imajo Slovenci globlje politične, pravdne in državne korenine, kot nam to običajno prikazujejo. V virih se pred nami izriše dežela, v kateri so živeli Slovenci, veljala slovenska pravda in delovala ljudovlada, ki je v središče postavljala pravičnost, odgovornost vladarja in pravico ljudstva. Knežji kamen, Gosposvetsko polje, Krnski grad in vojvodski prestol zato niso zgolj zgodovinske znamenitosti. So simboli slovenske politične zavesti, svobode in neprekinjenega spomina. Kdor razume Gorutan, lažje razume tudi nastanek Koroške, Štajerske in Kranjske ter širši razvoj slovenskega zgodovinskega prostora. Če želimo razumeti svojo preteklost, moramo znati prepoznati njene prave temelje. In eden najtrdnejših med njimi je prav Gorutan, pozabljeno ime, ki ga je vredno znova izgovoriti na glas.